V Semiškem kulturnem centru so konec minulega tedna odprli razstavo slik novomeščanke Anastazije Anite Šuklje, ki jo navdušuje abstraktna tematika in feng shui slog. Mene zelo zanima tudi opremljanje notranjih prostorov, oprema vrta in tako sploh ta slog, urejen, neprenatrpan, blage oblike, blage barve in tudi slika naredi en tak pečat, eno piko na i v enem prostoru. Ne? Zato sem pač tudi se odločila, da bom ta slog probala slikati. Že kot otrok je rada risala, poznaje pa ni našla zadosti časa in poguma, da bi se resno lotila slikanja, pravi Šukletova. Sem pa začela res šele zadnja 3-4 leta, se ukvarjam s tem bolj intenzivno, tako da preizkušala sem razne tehnike, ampak sem ugotovila, da mi še najbolj odgovarja akrilna tehnika na platno. Je pa res, da mi je najbolj všeč ta stil feng shui, ki pomerja to, kar mi vsak dan rabimo. Eno pomerjanje, ene take barve, ki sproščajo, ki nam dajo energijo. Stara kitajska veda feng shui namreč daje velik poudarek barvam. Najbolj mi je všeč modra, turkizna, to so barve, ki pomerjajo, ki dajo energijo, poživljajo. Sem pa v zadnjem času tudi posegala po kakšni močnejši barvi, tudi rdeči. Ne? Čeprav rdeča je lahko hitro preveč barve rdeče v prostoru in potem deluje, lahko v agresijo sproža, ne? Če je preveč rdeče. Tako da ena modra pa smaragdno zelena, te barve so nekje najbolj, da pomirjajo in sproščajo. Ne? Ker je feng shui nauka o harmoničnem življenju in delu, so njene slike prepletene s simboliko ljubezni, sproščenosti ter medsebojnega sožitja. Tako med moškim in žensko, kot sožitja z zemljo in vesoljem. Tudi en delček narave vključim, kakšna recimo pokrajino tako, ampak zelo lahke pastelne barve. Če se že odločim, se odločim za take blažjo obliko in barve, ne. Pod njenim čopičem je nastalo že veliko del, a razstava v Semiču, ki jo je odprla tamkajšnja županja Polona Kambič, je šele njena druga. To je moj v bistvu začetek, tudi nisem sploh ni pomislila na to, da bi se odločila za razstavo, ampak so me moji kolegi vzpodbudili in sem imela prvo razstavo lansko leto v Revozu, čist interno, tako manjšo, svojo razstavo. No, to je bil krst moj, ne? Šukletova po poklicu strojna tehnica je zaposlena v Revozu, kjer je tudi vključena v likovno sekcijo tamkajšnjega kulturno-umetniškega društva. Društvo deluje že od davnega 78. leta, koraka v 35. obletnico in pod pokroviteljstvom podjetja Revoz delujejo 3 sekcije. Pevski zbor, mešani pevski zbor Revoz, likovna sekcija in animacijska sekcija. V okviru likovne sekcije deluje 10 aktivnih likovnikov, ki so medsebojno zelo povezani, pravi Ferbežarjeva. Verjamem pa, da je med našimi zaposlenimi v Revozu se še kakšen najde, vendar morda še ni našel poguma, da se nam pridruži in se nam predstavi na taki razstavi, kot je danes Anitina. Razstava je njena, slike so njene, to je njen navdih. Vendar, tako kot je sama povedala, nekako inspiracijo oziroma pogum, da ponovno prime za čopič, da se nam predstavi s tako obliko, s takim slogom slikanja, pa je našla v svojih kolegih, članih likovne sekcije Revoz. To drži, pravi Šukletova, čeprav drugi člani sekcije slikajo bolj realistična dela. Sama pa bo ustrajala pri svojem slogu. Da imam še dost, imam še kar nekaj motivov v glavi, naskiciram si jih sproti. Poskusila bom zdaj le nove materijale, imam že v planu prav na laneno platno, čist naravno platno, napet na okvir in potem na tisto platno risa, to imam zdaj v prvem planu. Potem naprej pa jaz mislim, da bom še slikala, da sigurno. Jaz sicer drugače imam zelo veliko hobijev, tudi šivam, vrtnarem, z rožami se ukvarjam in imam v eni taki sobici šivalnico z 2 šivalnimi stroji, slikam noter, osnutke delam, tako da imam kar en tak svoj prostorček in to ponavadi zvečer, ko se vse umiri,
Takrat je moj trenutek, se spravim v tisto sobico in potem začnem kakšno zadevo ustvarjati. Pri vsem tem jo podpira njena družina, tudi hčerki Maja in Ines, ki sta popestrili odprtje razstave njenih slik v Semiču.